za zelo prizadevno delo, društveno delo v pokrajinskem društvu Dolenjske in Bele krajine. Utemeljitev za našo spoštovano kolegico bo prebrala torej dosedanja, to se pravi predsednica, prejšnja predsednica slavističnega društva, ni še nekdanja, je zelo živa in je sedanja, kolegica Boža Vogel-Krakar. Lepo prosim malo pozornosti. Hvala. Prosim tudi dobitnico priznanja, kolegico Danico, da pride sem, da si jo vsi ogledamo. Jaz mislim, da kolegico poznamo, pa vseeno bomo prebrali malo podrobnejšo utemeljitev. Danica Rangus je uspešna profesorica slovenščine na osnovni šoli Center v Novem mestu. Da je uspešna, pričajo njeni učenci, ki jim posreduje kakovostno znanje in jih motivira za ustvarjalne dejavnosti, tako da so pogosto dobitniki priznanj in nagrad. K njenim pedagoškim presežkom že leta sodi tudi mentorstvo študentom slovenistike na pedagoški praksi, ki vsako leto znova hvalijo njeno pedagoško odličnost in požrtvovalnost. Posebna pedagoška dejavnost, ki jo je avtorica nadgradila tudi z raziskovalnim delom v diplomski nalogi, so jezikovne počitnice. To diplomsko delo je potem nadgradila z objavami v strokovnem tisku in sodeluje seveda tudi pri samem projektu. To je pač projekt za koroške otroke, ki se dogaja v Novem mestu, oziroma jezikovna šola. Skupaj z Vladimiro Korošec, avtorico znanega gimnazijskega delovnega zvezka Stezice do besedne umetnosti, je Danica Rangus leta 2009 izdelala Stopinjice v svet književnosti. Žal, gradivo ni dosti razprostranjeno po Sloveniji, pa zelo priporočam. Namreč prek domiselno oblikovanih miselnih vzorcev posreduje obravnavo besedil in sistematičen pregled literarno-teoretskih pojmov in literarno-zgodovinskih obdobij, s čimer tudi osnovnošolcem omogoča pridobiti poleg recepcijske sposobnosti še temeljno sistemsko literarno-kulturno znanje. Danica Rangus je bila od 2006 do 2015 predsednica slavističnega društva Dolenjske in Bele krajine. Pod njenim vodstvom je bilo to pokrajinsko društvo eno najbolj delavnih v okviru Zveze slavističnega društva. Spodbujala je druženje med slavističnimi društvi iz različnih pokrajin, posebno z Goriško. Organizirala je literarno-zgodovinske ekskurzije in različna strokovna predavanja. Odlično je znala vzpostaviti in ohranjati tudi stike med članstvom. Ker je Danica Rangus tudi rusistka, je pedagoško in organizacijsko dejavna tudi na tem področju. Aktivno sodeluje v društvu Slovenija-Rusija, v katerem je članica upravnega odbora. Za Dolenjsko in Belo krajino organizira obiske pri ruski kapelici pod Vršičem in skrbi za popularizacijo ruskega jezika in kulture. Kot učiteljica ruščine je sodelovala na več državnih in mednarodnih projektih, povezanih s tem jezikom. Vodi rusistični krožek na šoli, skrbi za to, da izhaja tudi glasilo v ruščini na šoli. Za učence je uvedla rusko brajno značko, gimnazijce pripravlja na letno vse državno tekmovanje v znanju ruščine.
Danica Ranko se z uspešnim vsestranskim pedagoškim in organizacijskim delom na svoji šoli in v širši skupnosti odlikuje kot strokovno temeljita, ustvarjalna in komunikativna osebnost, za katero je prav, da ji ob željah za nadaljne uspehe priznanje za uspešno pedagoško in organizacijsko delo na področju slovenistike in rusistike izreče tudi Slovenistično društvo Slovenije. Govor v glavi, pa mi zdaj ne gre, ker je to priznanje nekaj najvišjega, kar lahko dobiš od stanovskih kolegov. Meni je bilo delo v Slavističnem društvu Dolenjske Bele krajine, v upravnem odboru Slavističnega društva Slovenije. Čudovita izkušnja, lepi dogodki, s čudovitimi ljudmi sem se srečevala in se bom še naprej. Še posebej mi pa to priznanje veliko pomeni, zato ker se upada tudi z mojim rojstnim dnevom in lepšega, da bi se mi ne bila. Tukaj imamo nekaj, ampak hvala tega. Danica, vse najboljše. Bo stvar že na začetku uravnotežena, pa za začetek še eno študentsko priznanje. Torej, prvo priznanje gre Martini Jajer, diplomantki Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani, za nalogo, diplomsko nalogo Dediščina latinske, somatske in živalske frazeologije v slovenščini. Mentorja sta bila profesor dr. Erika Kršišnik in pa profesor dr. Matej Hriberšek. Naj povem ob tej priložnosti, da se naša kolegica, profesor dr. Erika Kršišnik, opravičuje, ker ni mogla priti na ta zaključni del torej dneva našega. Ja, čestitam, ne? Takole, če dovolite, to je zdaj za prvi del. Zdaj sledi prvi del okrepčila.